Čudovita zasedba Radia Gaga, Mitja Groznik nam je srečo Katona. Srečo Katona dela sedmi razred Delavske univerze v Črnučah in je odsoten do naslednjih petih let, ga ne bomo več videli. Kaj se bo danes dogajalo? Svetlana Makarovič se bo soročila z Igorjem Perkovićem. Perković je jezen kot pes, ki ni Prešerno nagrajenc. Be je največji domoljubni pesnik vseh časov, kar jih je kdaj bilo. Protestira in bo vložil tožbo, potem se bo Golob soročil s Tino Gabbard. Ekskluzivni intervju. Lukšič bo delal izpit za porno igralca, da ne govorim še Miljavec ali Maljevec, nek minister ali kaj je, se bo soročil s Tanjo Fajon. Ne, čudno vse skupaj tole. V času bil vodi čist drugi, sem se pripravil, zdaj pa sam, da rečem šefu, da sem se pripravil, zgin, ko so še mi ješkaj pripravljati. Gremo nazaj v leto 91, mladi novinar Jure Mastnak, četrti letnik, šestič gimnazije, ali je delal, ne, ko je delal, avtomehanično, kjer je zdelal? Ne, Železokrivsko. No, to je bil prvi intervju, razpis smo dal ven in se je javil Tennessee Ford na smrtni postelji. Čez dve uri kasneje umrl. Obiskal ga je v Tennesseeju Jure Mastnak in ja. Z njim naredil ekskluzivni intervju. Mitja, dej, prosim. Hello, Mr. Tennessee, Ernie Ford. Yeah. My name is Jure Mastnak, Radio Slovenija. Yeah. I like sports, ice hockey, cycling. Yeah. I do imitations. Very well, Bučar, France Bučar. I think I will be famous in 20 years. And you, Tennessee, sing? Yeah, I think and play together. Boste zaigral, boste play song Shenandoah, please. I hear you calling, I owe your rolling river. Oh, Shenandoah, I long to hear you. I'm bound away across the wild Missouri. Missouri, she's a mighty river. Oh, your rolling river. When she rolls down, her tops all shiver. I'm bound away across the wild Missouri. Sledi prevod doktorja Franceta Bučarja. No, zdaj odvisno, še ne do, ne. Če gledamo sam pritok Mississippija z Missourijem, je v bistvu pravno gledano najdaljša reka. Sem tudi v bistvu nonsense, ki vemo, kako je dolg Nil, pa kako je dolga Amazonka, Amazonke pa. V bistvu zdaj, če se gleda Amazonko, ne najdemo izvira, ker pa, v bistvu njen izvir so pa, je pa v bistvu monsun, ne, so pa v Andih, ne. Zdaj pa, odvisno, zdaj, če imamo Missouri, je pa tudi še ena doa zraven, ne. Oh, Shenandoah, I hear you calling, I owe your rolling river. Oh, Shenandoah, I long to hear you. I'm bound away across the wild Missouri. Oh, Missouri, she's a mighty river. I owe a rolling river. When she rolls down, her tops a shiver. I'm bound away across the wide Missouri.
še vedno ni jasno, Mississippi z Missourijem je skupaj v bistvu najdaljša reka v Severni Ameriki, ampak ni najdaljše, ker pa vemo, da je najdaljša Amazonka ali pa mogoče celo reka Nil. Ne. To je glavna zadeva o Missouri, pa se pa konča. Ne. To je bil posnetek iz leta 91, 2 ure pred smrtjo Tennessee Forda, ki ga je upravil takrat še dijak Jure Mastnak. Zdaj gremo pa k naši prvi temi. Pozdravljam, Svetlano Makarovič, pozdravljeni. Pozdrav ljudi. Pozdravljam tudi Igorja Perkoviča, kolega. Svetlana, Igor, tožiš Svetlano Makarovič, ki bi mogel dobiti glavno Prešernovo nagrado. To je. Jaz sem pesnik. Svetlana, vi ste, ti si, jaz te bom tikal, ker se mi zdi brez veze, no, da te onikam. No, časa se že poznava pa veva. Kam? No, se poznava dobro. Spadate, ja. In sodite vi in kam jaz. Vemo, kam vi spadate. Menda se pa ne bova po vseh teh letih tikala. Gospa Svetlana, to je naša oddaja. No, vikajte me. Sej bi vas unikal, pa ne znam. No. Priznam. Tožil bom. Čaki, ti bi rad bil glavni Prešernov nagrajen. Zakaj? Ja, ker sem napisal veliko pesmi. To je zdaj tvoja zadnja zbirka domoljubnih pesmi, da slišimo eno, za katero... Slišimo eno, pripravil sem je za to oddajo 10. No, in za Prešernovo grado. Ta hundra driska fam, ke leze mor in hram. Še koklja v juho strto zleze, mi kurkuma zgnije gnojne žleze. Se sem je zavrtel v glavu. Je nul, dej mi kozarc vode prines, kje pa jes, ja, nje bi men stav si. Je, Jaša, dej mi prines, no, kozarc vode, vse se mi je zavrtel. Mislim, to, kar sem zdaj slišala, si... Ne, gospa... Polna usta peska. Polna usta peska. Morda bi vam, boljš, morda bi bilo vam. Boljš, kot pa tu. Hvala, srce. No, druga pesem gre takole. Oj, pejt mi še po en kozarc vode. Fan dram, se gabim, sem gnosuljam, razbarim, naj še pes me liže, si mislim folk zabit frduljam, se bom stegnil za otekle zize. Ja, boljš kot prva. A je boljša? Ja, ampak ne, še zmer se mi vrti. Je nul, kam si zdaj šel? Jaz sem rekla, da zraven mene stoj. Ja, po kozarc si šel, ja, pet mi še po en kozarc. O, se mi zavrtel. Da vam pa tretjo zapel. Še tretjo tole, ja, nam se je potem sam še sedem. O, svega, nam Klopotec je mi... Je nul, kar po infuzijo mi pejte. No, spa Svetlana, prosim za besedo. Ja, zmejo, kdo ti pa kaj hoče. Jaz sem tu, no. Da boš vedel, da boš imel malo spoštovanja do dame. Zgledaš, ko je na sova. Sem prišla na prvi program, v tretje nadstropje, po vseh štirih. Ja, po vseh štirih sem prišla. Je tako videt. Ne, Klopotec ni in ne bo oltar, te pelje obajsa bom bogat, klofta pa naj te tvoj ta star, te gledal bom ko vrak rogat. Tja. Ta pa je, ne? Ta... Tale pa je... A je to za Prešernovo nagrado? Je, je. Ja, za Prešernovo nagrado, smrskej je že bilo in še bolj za Prešernovo nagrado, ampak fije, tole ni za Prešernovo nagrado. No, mislim, daj, spas, Svetlana. Mogoče potem ne po odjavni špici, uzurpirali ampak... ste... Čez dve uri, razstavo. Ko ljudje gredo, k dvorano počistijo, k luči ugasnejo, potem pa mogoče bi lahko prišel na oder, pa to pesem povedal. Ja, tako kot vi, ti, gospa Svetlana. Ne, jaz sem ja. Naše vetru, jaz sem vetru. Četrta gre takole. Ti, krvave zobe zate domovina pulim, še cerknice jezero mene gane več, zadnjimi močmi oslovsko travo molim,
s kondicijo sem švah, hodim, ne grem teč. Daj pet še enkrat, pa na konc sem reč, ko boš končal reč, pesem je končana. Pesem je končana, ja, tako. Ja, no pet še enkrat. Ampak Igor, kaj si hotel s to pesmijo no, povedal? Te puzga, no, nej prebere. Ja, no, dej. Krvave zobe zate domovina pulim, še crknice jezero mene gane več, zadnjimi močmi oslovsko travo mulim, s kondicijo sem švoh, hodim, ne grem teč, pesem je končana. Deva naprej, Igor, no, če bo da, kdo telefoniral. Nagrado Igor Perković pesmi, ali, ja. Ne, zbrihta proja več me kot nekoč, si divko vlijem, da bo kaj boljš, cikorja žnabel dela mi pekoč, le knajp ve, da štihneš me za kolš. Pa zakaj tako beda zbereš? Deklamacija za Prešernovo. Pa dej malo na začetku... Dejva skupaj, Svetlana. Ne skupaj, kaj imaš prvi stavek? Ne zbrihta proja več me kot nekoč. Reč, ne zbrihta proja me, dej malo življenja v tu. Ne zbrihta proja... Pejt na vse štir, no. Na vse štir pejt. Evo, na vse štiri. Pejt na vse štir. To. Evo. Pa preber. Ne zbrihta proja... Ne, več me. Dej malo že, ne zbrih ta proja, udar po misel nekaj, no dej malo že. Bom udaril po mizi, ne, tako, ne zbrih ta. Ne udar. Bom udaril. Ne udar. Ne zbrih ta proja. Ne zbrih ta proja. Ne zbrih ta. Nimaš ritma. Proja me več nimaš kot nekoč. Ritma. Sem pisal za Heleno Blagne ja. In ostale. Ja. Tudi Evo Boto, ki je zmagala na Igor, Euroviziji. Svetlana, se počeva, a je to poezija, kar bereš? Ja, absolutno. No, dej pol naprej berče poezija. Ti hundra prda smrda grda, krvave ture mi v gvant predira, res vredna si govejega prezira, nabijem ti švancu svinska brda. A, pej. Mislim, Pirković, mene kot umetnico primerjajo s Trubarjem. Ja. S Trubarjem, na primer. Ja. S kom pa vas? Ko? S Prešernom. Aha, ja, fige. Mene kot umetnico me primerjajo s Cankarjem. S Cankarjem. Ja. S Cankarjem. Pa vi? Pa z Evo Boto pa... Mene. Heleno Blagne. Mene. In domovinskimi pesmini. Mene kot umetnico primerjajo s Pavčkom. Ja, s Pavčkom. Pa vas? S Heleno Blagne in Evo Boto. Mrš nazaj na vse štiri. Do ti je rekel, lahko ustaneš. Na vse štiri pa je. Še kik. Če sem jaz rekljem na udar, po vse štiri prišla pa na tine. Sedma se jih samo še tri. No, da se je. Mene udaja, končala... z Drnovškom primerja. Ja, fige. Z Drnovškom me primerja. Kjerim Drnovškom. Ja. Dejte povej, gospa. Kaj kjerim ti, kaj kjerim? Kaj si že? Mene. S Kardeljem primerjajo. To s Kardeljem. Gregorjem Drnovškom, tem vašim novinarjem, ki agitira proti... Nazaj na vse štiri, vodcenim, sem ti rekla. Grem na vse štiri. Nazaj na vse štiri. Ja. Še kiklo bi na škotsko vleko, se s cinkano gorjačo tepo, si prste v sinu se na gnus milino. Stane tom Kaučičem me primerjajo. A ti boš mene za zopino. S Kaučičem me primerjajo. Kaj, Igor? S Pučnikom me primerjajo. Džuveč sem jedel, pa je... Z Jožetom Pučnikom. Drveč čebule. Mene, kot... Pučnikom, ne bomo se primerjali tebe z Pučnikom, z našim domoljubom. S Hermanom Potočnikom me primerjajo. Ja. S kom pa tebe? S Heleno Blagne in Evo Boto. Tako. Boleče je oko, še kahljo ljubim, ni lepše kot narediti do roba, čeprav telesno težo gubim, gre z blatom ven še zadnja zloba. A ja, pa mislim, da
primerna času. Meni je zopko kreter. Kako? Svetlana, je to poezija, kar Igor piše? Ja, to pa je, ja. Dobra? Kako? Je dobra poezija to. Je čejno se štiri. Je primeren za veliko Prešernovo nagrado drug let? Ja. Vse sem povedala, jaz povem. Lej, Igor, samo še dve, povem in potem je oddaja končana. Men so ploskali. Men so ploskali. Vam? Je pa zapela Eva Boto in Helena Blagne. Vam nis, gospa Svetlana, vam te niso zapeli in 70 tisoč harmonik. Čaki, Igor, dajmo zdaj narediti za Prešernovo nagrado. Fraj to narediti. Komisijo bomo... Kanal je zobni živec. Vam... Živano kubilice so me primerili. Koga bi dal zdaj za komisijo, da dobiš Prešernovo nagrado? Urbanija, predsednik komisije? Urbanija, predsednik komisije, tako. Ti si pa član, recimo. Jaz sem pa tudi član komisije. Ja, Igor in se... Trinkovič. Kam je šel zdaj? Igor. Je nul, no? Je nul! Vida Petrovčič, ocenjevalka. Vida Petrovčič je ocenjevalka. Ja. Andrej Grahvatov je svetovalec. Ja, poš pa dobo nagrado, no. Pa mislim, da je ekipa prava zbrana, no. Da sem izbran za... Dajmo še zadnje pesmice, da slišimo. Kanal... Kam je šel Jaša? Ne vem, kam je šel. Verjetno no? Je zadet komina, nekje, na Metelkovi. Verjetno se je tam zapil, ti kot ponavadi. Je nul! Pa je nul! Verjetno zadet komina. Je nul! No, berte. Kanal je zobni živec ven nagnal, zabuhlo, vlečem se za jušno kuhlo, se novega ogriza nisem zbal, najdražje pa zapeljem spuhlo. Na. V spuhlo vožiš najdražjo? Ja, ja, v spuhljo. Imaš slovo? Imamo. Kašne? Ogromna. Gledajte, mene so skocbekom primerja. Ni to Ana, to je druga. Skocbekom. S kom so pa ves primerja? S Heleno Blagne in Evo Boto. Pa s pozvekom sem imela pa intervju. Pozvek je pa bil včas naš in smo ga radi poslušali še takrat, ko je delal za vrhunsko televizijo, ki ni nacionalnega pomena, ampak še vedno prosimo tudi za donacije. In deseta gre takole in potem jaz zaključim oddajo. Je res, da skačem ko lenivc, sam vem, da je vse le utvara, si bom priznal, da sem le alkopivc, ta nova pa je širša ko omara in to je... Pesem je končana. Ja. Mene so primerjali, voditelj, z Jožefom Štefanom. S kom so pa vas primerjali? Seleno Blagne in Evo Boto. Ampak Pozvek je pa... Je pa da, dober. Zabila intervju. Ja. Ste si ogledali njegovo mlado telo? O, ja. Je rekel, če mi cigaret pržge, sem rekla, sej ne znaš. Kaj se ti to mladi, sej ne more, sej ne zdrži. Aleksandar, kako je bilo pri... Neč ga ne sprašvat, sej imaš za span. Jo imaš rad? Res jo imam rad. Ja. Zakaj? Pejt mi ti po kozarc vode, no, Pozvek. Potrebno. Jaz sem tako ti se name naredil, sem ga Kocbek zašila v mesklica. Pozvek. Ja, ne Pozvek, Kocbek. Kocbek sem ga klicala. Je Kocbek, ne? Na kanalu A, zadnje 5 minut, Aleksandar Kocbek. Kam je šel zdaj, je nul, no? Je nul! Tako, to je bil pogovor Svetlane Makarovi z Igorjem Perkovičem, bodočim nagrajencem, zdaj pa okrogla miza o tem, ali je bilo to, kar je Svetlana naredila primerno, ali Igor Perkovič res zasluži. Gospa Savina, taj, kaj vi pravite na to? Ja, jaz pa bi sem pozdravila in rekla, da sem tako navdušena, da je gospa Makarovič taka tigrica. Meni se zdi prav, kaj je ena taka mala hijenca, kako je poskočila. Jaz bi rekla, da bi morala vse ženske upoštevati njeno mladostnost in jaz mislim, da je izjemna, da si res zasluži nagrado.
tudi gospod Perković ima te moške komponente v sebi, ampak mislim pa, da bi ga mogla gospa Makarovič mogoče malce vzeti v uk, ne, in mu pokazati, kako prebuditi tega moškega v sebi, krempeljčke dati ven in reči, uf. A je Perković moški? Glejte, a... A je ali ni, Sabina? To ste me zdaj pred zahtevno nalogo postavili. Jaz vam rekla, da bi ga zagotovo opisala v svoj tečaj, da bomo tokrat popust ugodnejše, kako prebuditi kozjega pastirja, ne, veste, iz tistih grških pokrajin, kako ga prebuditi, ne? In jaz mislim, da imaš še potencial. Igor, imaš potencial, da kozjega pastirja prebudiš v sebi. Kozjega pastirja v sebi za Prešenovo nagrado. Ne, ne, to ni za Prešenovo. A ni? Še vodeva mi prpel sem not v studio polkrog sklenjen. Jaz sem res vaša oboževalka, se mi podpišete na moje prsi, ker sem si jih tako zmasirala, da so zdaj tako večje. Gospa, ja, a bi se mi podpisali tukaj? Kam se ne podpišem? No, lahko tukaj, da nam na dekoli... Da meni vse en, povej, kam se ne podpišem. No. Ja, kam pa bi se podpisali? Si za mlade imajo cajta, jaz ga nimam, jaz moram iti. To je res, vi ste toliko zaposlena, jaz vas tako spoštujem, na vseh protestih berete. Jaz bi si tudi želela biti tako aktivna pri teh letih. Veste, koliko meni časa vzame, da pridem tam iz Trnovega na Kolodvorsko, če grem po vseh štirih žal. Štiri ure najmanj. Jaz bi se, Savinje, tudi podpisal, pa nimam kolija. No, pravi moški pa mora imeti kuli sabo, tukaj ste pa mogoče malce, ja. Vedno, ne? Nikoli ne veš, kaj ženska rabi, pa moraš kakšen ček podpisati, ne? Da pa še vprašam doktorja Rožka, Jožeta Jerovška. Doktorja Rožka, kako se pa tole posleše? Ja, gospod Jerovšek, kako zdaj ocenjujete Svetlano pa Igorja? Raz, Svetlane ne bom ocenjeval, je pa vse, je brez veze. No, mene, če je to umetnica, dajte nekrat. Mene. Prosim, to je umetnost, da bo rit kazala, da bo po štirih vseh šla na oder. To je umetnost. Mene so z Jurjem Lego primerjali. Prosim, to je sramota za vse resne umetnike, kot so prifarski muzikanti, kot je gospod Perković in podobni, ki so za našo domovino res nekaj... Stane to Kavčičem se me. Kaj vam je bilo pri Perkoviču najbolj všeč? Kater vers? Definitivno klopotec ni in ne bo oltar. Poglejte, to gospa Makarovič ne more napisati. Klopotec ni in ne bo oltar. Te peljal, bajsa bom bogat, klofta pa naj te tvoj ta star. Še brat ne znaš. Klofta pa naj te tvoj ta star, te gledal bom ko vrak. Rogat. Ja, tako. Če to ni nekaj lepega, če to ni nekaj, kjer dobiš oči, solzne, kjer se človek naježi in lahko rečeš, Igor, hvala. Igor, hvala za to. Z Jožetom Plečnikom. Tiho bodi, vešča stara. Vosu trapast zarukan. Ti boš tlele men govoril. Katera je ta varnostna služba tu na RTV-ju, da take osebke sploh notri spostej? Janul! In še Janula. In še Janul. Kdo je Janul? Kdo je Janul? Bumber. Kdo je Janul? Ne, so bile pa tako všeč te hlače od Janula. Tako sproščeno, kot da je na safariju. Ti hundra prda smrda grda. Res lepo je bilo. Kako je to lepo? Gospod Perković napisal. Kako je napisal? Ti hundra prda smrda garda. Ja, še kaj naprej? Da sebe da je napisal. Krvave ture... Ne, dajte jo ostaviti, gospod Hribar. Ja, gospod Suslana, prosim. Kaj? A kaj? A ti si špati name spravil? Jerovšek, mikrofon mi je... Nabijen ti švancu svinska brda. Kaj to pomeni? Napijem ti švancu. Ne, to je pa umetnost in vsak drugače interpretira. Gospod Hribar, vi boste to razumeli tako, jaz bom tako, gospa Makarovič ne bo razumela, ampak gospa Savina, a taj pa spet nekako drugače. In to je umetnost. Mislim, meni je ta kurkuma zelo všeč, ne?
Kurkuma je res tako zdrava, ampak gospod Pirkovič je zelo inovativno postavil, da zgnijejo. Preglo. Boleče je oko še kahla, ljubim. Preglo. Samo primerjam. Pa železe, ne? Pa železe in kurkuma. Z Edvardom Rusijanom so me primerjali. Mene, ja. Z Edvardom Rusijanom. Mene pa z Evo Boto in Helena Blagne. No. Da bo, da bomo vedli. Pa Štajerskih pet. Tudi. Kaj pravi pa na poezijo Legebitra? Takole je. Svetlanca, super ideje, odlične, point zadet v nulo. Igorček, IG Pirkovič pa, vizualno tako seksi. On ima tako, tako rožnato barvo lički, to bi kar prišel zraven, pa bi se malo tako lepo. Sem všeč tudi Legebitri, hvala lepa. Lepo. Sicer je pa tako, ne. Jaz imam kar sporočilo za, mi imamo kot Legebitra sporočilo za vse Slovenke in Slovence. Tisti, ki boste omalovažvali moško nagoritko, pa naravne ženske ždable, se pejte kar soliti. Hvala lepa. Vam je odzvonilo. Hvala lepa. Hvala lepa. Ravno končujemo to temo. Z nami je prišel že gospod Maljevec, minister, predstavnik Levice, soočil se bo s Tanjo Fajon. Tanja, pozdravljeni. Ja, lep, dober dan. Gospod Maljevec, pozdravljeni. Lep pozdrav, dober dan vsem. No. No, jaz se... bi samo to eno zadevo rad povedal, da smo končno v tem času dobili neke možnosti, da se izrazimo ne samo v nekih marginalnih skupinah, nekje, ker ne pridemo do izraza, ampak pač v nekem nacionalnem mediju, za katerega smo prepričani, da smo veliko v življenju naredili in da se lahko na nek način dostojno in seveda za vso častjo približamo skupnosti, da nas spoznajo. Tanja, kaj je? Vse ste zjebali. Gospod Maljevac, no, lejte, pogledajte, slina vam teče po kotičkih. No, to pa ne. Ližete se kot en petmesečni dojenček. No, to pa ne. Tudi to pa ne boste izgledate govorili. Tako, če sem zdajle malce brutalna, veste, zdaj ste me pa potisnili čez mejo. Ponavadi sem uljudna, zadržana, prava social, demokratka, vi ste pa uničen. Komunistka. Vse. Komunistka. Mislim, lepo vas prosim. Isto ko papež, cirko pa komunizem, ena stranka. Lejte se, kaj ste pa no, vi? Dajte, kaj ste no. pa vi, en dojenček, vse ste nam uničili. Kaj? Mi smo vas pustili, da se tukaj malce igrate v tem peskovniku rdečem. Zdaj pa kar naenkrat. Kaj pa si mislite, da ste? Vi bi kar harali, pa nekaj spreminjali, pa solidarna prihodnost. Kdo smo mi? No, kdo smo mi? Tam se ukvarjate z lizanjem ritke, pa ne vem ja, čem. Ja, pa kaj? Pa z nekim fistingom. Kaj pa vi, ko ližete že leta in leta gospodu Kardelju, gospodu Josipu Brozu, ko govorite lahko... o Josipu Visarjonoviču Stalinu Džugašviliju, kaj pa to? Ja, mi smo vse a to prebrali, se vam zdi pa normalno? Ne, mislim, vi niste po letih normalni. Terorja, komunističnega in cerkvenega terorja, boste zdaj nas učili, ko smo končno prišli na obla. Lepo vas prosim. To pa ne. Gospod Maljevac, vas smem vprašati, kdo je vas sploh spustil na to ministersko mesto? To me iskreno zanima, ker predolgo ste se pasli s svojo nesposobnostjo, komunistično indoktrinacijo, sodelovali ste s cerkvijo, sodelovali ste z verniki takimi in drugačnimi, mi smo pa tukaj individualisti. Ne sej. Ki... Ja, saj no, ne morem verjeti, lejte, jaz sem brez... Svojo sobo, pa kdaj boste, kakšno stanovanje, mi smo tudi lagali 30 dni do farmacevta in tako naprej. Vi pa lažete, da boste gradili stanovanje, pa lepo vas prosim. Ne, sobo, rabite eno sobo, da se lepo spucate, umijete, da si enkrat duše učiste, pa se pa skausajte, če ste s kom. No. Ja, no, tako. No, dajte, no, pejte vi rajši ritke lizat, lepo vas ne, prosim. Ne, to pa, a veste, mi smo zadevo predočili vsem ljudem tako, da je treba isto spolne, razno spolne. Lahko se človek dopoldne počuti moškega, zvečer se počuti žensko. Vi ste pa komunistka vse celo življenje. Ja, to je papež, res, ja. Kot papež. Cerko in komunizem ena stranka. Mi smo jih infiltrirali. Velik cerko je pol naših not, pa ne priznajo več naše doktrine. A koliko ste vi sploh stari, gospod Maljevac? Kaj vas briga, koliko ste stari? Koliko ste stari? Zgradil bom nova stanovanja. Ne, pa kdaj boste kaj zgradili? Preberte, poslušajte pesem, kopalnico ima. Ne, ja. No, to si poslušajte. To smo poslušali mi, neobremenjeni komunisti, zdaj pa vi to kopalnico ideologizirate, lejte. Ne. To ni normalno. Kaj ste vi naredili v času komunizma? Vse. Kaj?
smo dali bencin, smo dali zobno pasto, smo dali tudi kakšen izlet recimo v Avstrijo, nekaj. Med neuvrščene smo... Ja. Isto spolni bili diskriminirani, ko smo mogli v bunkerju peti, mi obrtniki, čeprav obleki delovni smo deve in noči se veselimo, v delu radost najdemo, pa pridemo tudi na dom. Kaj ste pa vi pel? Dajte, projo in cikorjo smo dali ljudem, ja. Projo in cikorjo. Kaj ste pa vi pel? Ja, kaj smo pel pa v dolini, ne, kaj smo že pel? Klanjali ste se Matija Mačku, papeža ste ocenjevali, nač kofe ste imeli, to je bilo vse zlizan med sabo, mi smo bili pa sami. Ja, se vi ste si pa želeli lizati takrat, pa pač no, ni šlo, ne? Te stvari so pač. Zdaj pa kaj mislite, da boste za nazaj? Ne bom z vami pogovarjal o teh stvarih. Pa kdo Jaz si pa vi mislite? Levici smo tukaj, levica je končno zadihala, svobodna volja je. Ljudje se pogovarjamo tako brez nekih pravnih praznin, ki jih pa seveda vi uprizarjate v stranki Zveze komunistov, Združene levice ali Združenega listja, neko Združena lista ali pa zdaj recimo SD ali kaj nekaj podobnega. Sami čistilci bivšega komunističnega režima in cerkve, kar je ena in ista organizacija. Lejte, take prevzetnosti s temi nizkimi odstotki, še gospod Stevanovič je skoraj da presegel, ko ste se praktično prekucnili v državni zbor. Glejte, gospod Maljevac, ne vem odkje. Ja, sej, kaj druga, da bolj težko, verjetno. Nova stanovanja gradim, Fajonova. Kaj ste pa vi zgradili? Kaj ste pa vi zgradili? Kaj ste vi zgradili? Mi smo vse študije plačali, smo preverili, samo, kaj bi bilo potrebno zgraditi. 20,000 komunistov, Jurčko bomo pomagali hišico zgraditi. Enmu Jurčku niste mogli hišice zgraditi. V 30 letih Jurčku niste hišice zgradili. A mojo boste vi zdaj, ali ne razumem še vas? Še zdaj je v šotoru na parceli, ki nima številke. Niti lokacijska dokumentacija ni urejena, nič. Se kregajo, to ste naredili. Pa vas je bilo, cele brigade ste bile. Brčko Banoviću, Jurčku bomo pomagali hišico zgraditi. Ja? Takole. Usedite se gor, mi bomo 3000 stanovanj naredili, še za vas bomo kopalnico Fajonova. No, sej kopalnica nova, pa no, tega se pa tako. Ne bi branila. To pa je res, ja, če se tukaj zmeniva kaj, kakšen mogoče nov infrastrukturni... Vi ste cerko pa komunizem, to je ena in ista stranka. To ponavljate, dobro, to sem že slišala. Lejte, jaz nisem v življenju bila v cerkvi tako. Kako da ne? Sem pogledat, ja, pokloniti, ja, tako naprej, ne pa za res, za neke verske namene. Poglejte, lejte se zvedovati recimo po poeziji gospoda Perkoviča, na vdihujoči poeziji, ki pravi, da je potrebno pogledati, ne, malce dlje, bi se kar pogovarjate. Da moraš iti za oltar in tako naprej. Glejte, veste, klopotec ni in ne bo oltar, je rekel. In to bi tudi vam pomagalo. Vi pa samo klopočete in nič ne naredite, ne? Sej ne morem verjeti. Kanal kaj vam pa... Kaj mislite, da je 3000 stanovanj lahko zgraditi? Ja, pa kdaj pa jih boste... Ob tem, da gradimo 30,000 kopalnic. Ja. Povsod kopalnice. Kopalnice so, ne, težka stvar, ampak ne vem. In si boste lahko v bideju tudi glavo umil. Popovdne pa kaj druzga. Zaradi tega, ker človek se počuti enkrat tako javno. No, lejte. Veste, vi kar pejte tisti vaš priročnik, ki ste ga vi napisali, brat, ne? Mi se teh umazanih igric pa lizanje ritke in tako naprej, tega se pa mi ne bomo šli. Kaj se greste komunisti? Ja, komunizem se gremo. Ja. Ja. Ja, za razliko. Popejte pa v cerku, no, tam kamor spadate. Kaj se greste pa vi? Mi se gremo svobodno voljo. Mi se imemo človeka polnega dostojanstva, ki se pač zjutri počuti malce drugače kot popovdne. Zjutri ima nekaj preveč, popovdne nekaj premal. Pa pride enka ima preveč, pa zapolni tis, kar imamo mi premal. In to je to. Kaj ste pa vi naredili? Jaz res se sprašujem pri vas, sem mislila, da nekaj bo od tega podmladka, zdaj pa samo gledam, pejte vi v svobodo, pejte v svobodo. Pa kaj? Gibanje svoboda, vi ne, kako ste vi lahko? Ne, mi ne rabimo nobenega. Vi ste en navaden konvertit. Vi pejte, Fajonova, v Bruselj pejte gor. No, tam tja gre pa z veseljem. Pa ni treba ritke lizati, če na Falkonu začnete lahko. Štengelok ližete, do prvega štuka gor. Tam se bojo pa najdi ljudje, ki bojo vas jezik imeli. Ja, tako bom povedal. Veste, pri meni je pa malce drugače, ponavadi drugi ližejo, ne? Ja. To je bilo prvo soočenje, prve razpoke na levici, gospod Maljevec in Tanja Fajon. Vidi se, da stvari ne teče tako, kot bi morale iti. Sedaj pa gremo na drugo temo. Z nami je dr. Robert Golob, ki bo vse spregovoril o Tini Gaber. Spraševal ga bo Silvo Amateršek.
Takole vas gledam, gospod Golob. Imate zelo lepe kodre. Kokr Španjel nima takih. Vaša Tina Gaber, mogoče, s čim ste jo očarali? Ma hvala lepa za vprašanje. Ma sem zelo vesel, da se lahko pogovarjava. Po dolgem času se pogovarjam z nekim profesionalnim novinarjem in že vnaprej vem, da ne bom vstal in šel. Me to mi veliko pomeni. Hvala lepa, ma se držim tukaj le za srce. Hvala lepa. Ma s čem sem očaral? Ma zgodba je dolga. Zgodba je dolga. In zagotovo v tem trenutku, ma ne mislim vse tu vse razlagati, ker nima nobenega smisla. Važno je, da sva midva z gospodično Tino Gaber usklajena. Da smo usklajeni vsi, tako kot v vladi, smo usklajena tudi midva. Da sva složna. Tukaj imam en zapisek, ki vam ga je poslala, še predno sta se poznala, je rekla, videla sem že 1000 denarnic. Ma ja, ma... Tako lepa, dobro. Kot je vaša. Ma... To je pa nekaj posebnega. Ma tu se je zgodilo enkrat, smo se spoznala na nekem plesu, ko smo plesali. Smo plesali in je bil še jukebox. Ma smo dajali kovance, no jukebox za predvajanje glasbe. Oziroma glasbe. Ma sem se navadil že malo. Odkar sem s Tino, ma sem začel govoriti tudi G. Ja. Ma je tu navadil. Ma sem vzel ven denarnico. Sem rekel, ma zdaj pa ena glasba za gospodično Tino Gaber. Ma kjero glasbo bi rada slišala? Ma ne trzen. Ma se je zagledala. Sem rekel, ma kaj je narobe? Ma sem kaj narobe naredil? Ma rekla, ma kakšno lepo denarnico. Ma take denarnice še nisem videla. Sem rekel, ma lahko ti jo dam, lahko pogledaš. Ma je odprla. Rekla, ma ne moram verjeti, kako precizno. Ma tu je rekla iz srca, kako precizno imaš noter zloženo po 100 evrov. Kako precizno imaš noter zloženo po 200 evrov. Kako precizno imaš noter zloženo po 500 evrov. Ma še takrat je po 500 evrov je bilo malo. Ma sem ga imel. Vas je to očaralo? Ma to je očaralo njo. Ma meni je dalo misliti. Sem rekel, ma tu je to. Ma ženska, tu je ženska, ki opazi moje kvalitete. Ko pazi moja sposobnost. Predsednik vlade. Kaj je še v denarnici opazila? Tisto, kar jo je. Ma ni bilo denarnic, ma sem imel žep in list. Ma je bila, ma je nekaj je bilo, ma je nekaj davčna napoved, kaj je bilo, ne vem, kaj je bilo. Vzame ta list, ma gleda. Ma pravi, ma kako lepo precizno imaš v eni liniji čez celo linijo, čelo širino A4 formata napisane številke. Ma kje, ne vem, kaj je bilo. Je bilo 2, je bilo 3, 4, 5. Ma sem potrej 0, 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
In tovarjo je pol zbližal. Kreditna kartica. Rekla me, da poznam moškega, ki bi imel, ki bi bil tako, tako organiziran. Tako organiziran, da ima v vsakem žepu, in levem žepu, desnem žepu hlač, kreditno kartico. Ma ki ima v srajci noter v žepu, kreditno kartico. Ma ki ima v zadej, na rednih žepeh, v vsakem žepu not kreditno kartico. Ma rekel, ma tu ne moram verjeti, ma kako človek lahko tako organizira, kot se ti. Ja, lepe stvari. Ma sem rekel, ma ni po ena kartica, ma jih je po deset v vsakem žepu. Ma rekla, ma to je noro. Ma kakšna organizacija, ma kako imaš to precizno vse napravljeno, zloženo. Ma potem smo s kreditne kartice vzeli, ma smo se igrali tiste domine, ki narediš to. In sem naredil s kreditnim karticam srce, veliko srce, čez celo dvorano, ki smo plesali, veliko srce. In potem sem prelomil eno, ma to je šlo tako, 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 tako. Kaj pa je Gabrova rekla? Ma rekla, to je noro, ma rekla, to je umetnost, ma to je umetnost. To je nevrjetno, da ne spoznal še moškega, kaj bi tako bil, mislim, mi je tako občutek za umetnost. In sem narisil, sem s kreditne karte sem naredil srce. A to je bilo to. To vajo je zbližalo kasneje, ne? A to je, to je... Katera kartica vajo je najbolj zbližala?
Katera, ma črna, ne? Tam, kaj ni limita. Pa tis, da ne vrzbeža, kaj ni limita. Ma kaj ti nič ne povem, ma se umenil so se v plusu, ma kaj. Ma tu ni limita, ma gremo naprej. Ma črna kartica, edina kartica, s katero lahko rečem, ma gremo naprej. Ma plačam, ma gremo naprej. Ma spet plačam, ma gremo naprej. Ma spet plačam, ma gremo naprej. In gremo naprej, štore kartice lahko reči naprej. Je to tisto. Pa ne rabiš za črno kartico za biti predsednik vlade. Še enkrat podarjam. Podarjam, še enkrat, jasno, še enkrat podarjam, da s črno kartico lahko greš naprej. To je edina kartica, podarjam, s katero lahko greš naprej. Je to tisto, kar je vaju dokončno zbližalo do te mere, da ne morta ob kartici drug brez drugega? Ma nekakor, ne moram trditi tega, da je zbližala kreditna kartica, ma lahko rečem, da že sem začetek s tistimi 500 take v denarnicama, ki so bili res Ko je primerjala z drugimi moškimi, kaj je rekla? Ma je rekla, da je to nevrjetno, ma kako organizirala, ma sem mi dal potem nek podatek še, ma sem imel neke papirje, pa rekla, ma kako je to nevrjetno, ma kakšen si ti popotnik, ma kakšen, ma kakšen šeruga, kakšen tu, ma kakšen si ti popotnik, ki sem videla, je rekla, ma ki sem videla na teh papirje, kako rad hodiš na Kajmanske otoke, kako rad hodiš na Cipr, ma to je nevrjetno, ma kako greš to, greš to z motorjem? Ste očarali s Kajmanskimi otoki? Ma s Kajmanskimi otoki, ma s Ciprom, ma to je rekla, ma to je nevrjetno, ma koliko dni na leto greš ti na morje, sem ma ogromno krat, ma ogromno krat. Rekla, ma tu je to, jaz rabam moškega, je rekla, jaz rabam moškega, ki me bo peljal na morje. Ma pa je rekla, me boš peljal na Maldiv, ma sem se začel samo smejal. Na Kajmanskih otokih, kaj jo je najbolj očaralo, mogoče želve? Ne želve. Tam so tudi morski psi. Ma ne živali. Na Kajmanskih otokih ne, so tudi morene. Ne. Kaj pa jo je najbolj očaralo? Bančna listina, ne. Aja. Kaj drugega. Aja, pol ni. Me rekla, ma gremo na Maldive, sem rekel, ma tu ni. Tam so ni. Mante plavajo. Lahko da, samo... samo tam ni je to... ogromno teh koraljnih rib. Ma lahko da, samo ni tam to... Tam je lep bel pesek. Ma tu me ne zanima. Ogromno silikata je. Tu me ne zanima. Čist bel koraljni... Ma tu me ne zanima, nisem tako zahteven. Kaj pa je njo zanima? Ma ni, tudi ona ni tako zahtevna, ona je zelo skromna. Ma nje ne zanimajo plaža, nje ne zanima... Njo je ta bančna listina zanimala, ma tu je zelo skromna. Sem rekel, ma ta ženska je skromna. To je samo papir, ne? To je samo... Ma ženska je zadovoljna z enim papirjem. Mislim, to je nevrjetna kakšna skromnost. Mislim, tu me je prepričalo. Ma kdo ste krat je prišla ženska, ma boš pelil me na Havaje, ma boš pelil v Mehiko. Ma kečem jaz tam? Ma tam se ne da narediti toliko, ko se da narediti na Kajmanskih otokih, ma toliko, ko se da narediti na Cipru. Ma ona pa skromna. Ma ona me ni vprašala, ma v katerem razredu bo letela na Cipr. Se pravi, da... Ma ni enkrat se ni zgodilo, ko smo šli na Cipr, da me je vprašala, a bova imela all inclusive. Ma tu njena zanima. Nje je važna ljubezen. Do bančne liste nekaj, ne vem. En sam papir je več vreden, kot cel otok. To je skromnost. Več, to je skromnost. Tu so skromni ljudje. In tega v slovenski politiki premalo. Se spomnim enega Toma Križnarja, ki more po tisoče kilometrov pokrajne loviti, da je zadovoljen. Tu pa en sam. Tu se preseravajo. Cele Nubske gore je prehodil. Pa dajte ne. Tu se preseravajo. Ma jaz grem samo s petimi papirje na Cipar in to je dovolj. In to je dovolj. Dovolj. Tako. Pa 10 kreditnih kartic, ma več ne rabiš, za kaj bi imel več? Ma skromnost mora biti. Jaz kot predsednik vlade, ma jaz moram biti vzor vsem. En križnar pa čez celo Afriko peš, da ga ni sram. Tu so. To so taj kaviar socialisti. Šeruga z motorjem od Južne Amerike do Grenlandije. Koliko enega becina in koliko enega onesnaževanja. Koliko enega onesnaževanja, ma s papirjem, ma s parmi papirjem, ma kaj, ma nobega onesnaževanja, ma minimalno. Ma tu so ljudje, ki imajo po papirju, ogromno papirjev. Ma jaz imam papirja 2, 3, 4.
Gospod Golob, hvala lepa za to skromnost. Hvala vam. Da ste obelodanili. Slovenija mora iti naprej. Tako. Mora iti naprej skromna. Hvala lepa. Mitja je na vizo. Ena bolj prepoznavnih klikov v slovenski pokrajine, Igor Lukšič, profesor, pozdravljeni. Posod pa se s tem lepim rdečim rekelcom. Ja, Kapurman ste, lep. To pomeni, da delate izpit... Ali pa to imaš domicil. Ja. Delate izpit za ljubimca. Za univerzalnega ljubimca. In kaj to pri doktorju Arturju Šternu. Izvolite. Živjo, Igor, ne, lepo te je videti v tem Sukničju prekrasnem. Res malce spominjaš na domicelja, ne, da so veliko na vezi z domiceljem, šniclom, ne, kot bo pravim, ljubkovalno. Ne. Prijetna oseba, ne, od kje ta zgled? Ne, in mogoče tukaj posredi bila kakšna neuslišana ljubezen? Pa da je domicelju ratal, tebi pa ne. Ne, ne, nima to veze z domiceljem. Edina stvar je, oba imava očitno rada nekaj lepega. In ta rdeč suknič je lep. Zjutraj, ko se človek zbudi, ko si reče, kaj bom oblekel, lahko si daš črn suknič gor. Ena stvar, črnih sukničev ne dajete gor, razen če ne greste na pogreb. Samo za tja pride prav. Drugače ne pride. Ko daš rdečega, pa človek zaživi. In v rdečem sukniču lahko prideš ti na faktor, lahko prideš na uro moči in lahko prideš v areno, kaj ima že Pirković. Kamor hočeš in izpadeš kredibilen. Tehtno, ne, tehtno izpadeš. No in, če greva midva zdaj malce naprej, ne, ti si rodom iz Novega mesta z Dolenske in si srednjo šolo si hodil obiskoval v Novem mestu. Jaz recimo gimnazijo Bežigrad, oba sva slovela kot neka svedra, takrat že v srednji šoli, ne, so bila oba kar precej poskočna, poskočne narave, hormoni so delali, ne, malce podobno, in zametki teh morda nekih ljubimcev v odrasli dobi so se že takrat kazali. To me zanima kot kandidat za univerzalnega ljubimca in človek, ki ima kar precej kilometrine na tem področju, kako dejansko vpliva okolje na to, a je nekdo lahko dober ljubimec ali ne? Recimo, če imamo primer dom, služba, izleti, kakšna kava, recimo, kosilo, zabave, recimo. Mm-hmm. Se pravi, nekaj različnih lokacij, kje si se ti oziroma se še najbolje počutiš? No, najbolje zagotovo v predavalnici, ne? V predavalnici človek je na odru, pred sabo imaš mlade fante in mlade dekleta in ti si odgovoren za njih, za njihovo prihodnost. Tisto, kar jim boš ti tist trenutek povedal, dal, to jim bo ostalo. In tam moraš biti odgovoren in zagotovo je tam največja odgovornost. Potem so seveda tudi druge zadeve, brucovanje in podobno, ne? Tam sem hodil zraven. Ker je potrebno biti podpora tem mladim ljudem. In kot mentor, ne, pri diplomskih nalogah, pri magistrskih, doktorskih, ne, je pa spet posebno, ker je manjši prostor. A veste, koliko krat pride kakšna mlada punca oziroma študentka do mene, popravim, gospod profesor, a bi bil vi mentor moje diplomske naloge? In potem, ko morava narediti najprej kazalo. Pa usnutek, ne, usnutek. Pa usnutek. A veste, to so ure in ure trdega dela. To ni kar tako. In potem vse skupaj spenjanje, vezanje, ne? Te diplomske naloge. Tisk, ne, na zadnje tisk. Tisk! To ni kar tako. In tu je treba biti močen in tu definitivno. Jaz sem, tukaj sem samozavesten in lahko rečem, da moje diplomske naloge so vedno najboljše. Ne? Dobro, tudi od kolega Pikena, ne, tudi dober, tudi veliko kakšne so pa na tem naredil. Ampak na koncu ocena je 10. Brez
dvoma. 10? Brez obotavljanja. 10? Kaj pa, recimo, kakšno je pa, vse kako zaznavate v predavalnici, recimo to povratno informacijo strani občinstva, zlasti študentk, ne? Bete, veliko krat, daj marsi kdo bi rekel na prvo žogo po aplauzu. Ni res. Ni res po aplauzu. Jaz to zaznam po vonju. Zavoham. Ko jaz nekaj povem, in če se to nekoga dotakne, se vonja. Se vonja. Se potem znajde kakva študentka tudi na govorilnih urah, na dodatnih konzultacijah, posvetovanjih? To je potrebno. To je nuja. To je nuja, da se znajde tam, kaj ti. Moramo vedeti, naš šolski sistem je vseeno šibak. Mi na teh uradnih zadevah damo našim študentom premalo. Premalo. In zato potem pridemo do tega, nek se marsi kdo dela norca, pa pravi, ja, FDV je lahek, ne dobiš pa potem službe. Ne? Če bi več hodil k meni, na dodatne ure, na dodatno sposabljanje, bi znali in bi se lahko zaposlili. Ravno obratno je potem. Tako, marsikateri diskoteki. Ja, potem pa sva že malce odrasli dobri, če sva tisto srednješolsko faks obdobje dala čez. Ne. Recimo, kaj bi svetovali na splošno nekemu mlademu, moče kandidatu, ki je ljubimc. A je bolj pomembno, a se ne osredotoči na zunani vides, ali je pomembnejši karakter? Vemo, da smo v zahtevnih časih v tem pogledu, da postavimo tukaj neko ločnico oziroma neko... Dobro vprašanje. Dobro vprašanje, imamo dovolj časa, da sploh odgovorim na to. Zdaj, pogledajte, nekateri pravijo, ne, zunanjost izkazuje notranje počutje. Ne? Eni pravijo, karakter je pomemben. Jaz to zdaj težko sodim, jaz sem lep in imam močen karakter, ne? Če nisem skromen. Soproga vaša enako, ne? Je tudi karakterno močna in je čedna, ne? Tako. Klinc je, če je sem močna. Bolje... Ne, pa me ne zanima. Če je samo močna. Če greva zdaj še eno stopnjo naprej, ne? Ja. Isto še zmeri imamo pred sabo nekega mladega kandidata, ki bi se rad spoznal z nasprotnim spolom. Kaj je v bistvu tukaj v spoznavanju? Je pomembnejši verbalni stik, se pravi, da je zgovoren, da je radoveden, da veliko sprašuje, ali je pomembnejša ta neverbalna komunikacija? Se pravi, geste, mimika, drža? Prva zadeva, ne. Mladi se čedalje manj spoznavajo kar tako, iz oči v oči, na kavah, v diskoteki, kjerkoli. Tako da jaz bi se orientiral na to. Ti najprej njo pogledaj na Instagramu, na Facebooku, in potem imaš živjo, vejca, kako si? Ne pozabi dati vprašanja. No, če pozabiš vprašanja, nisi nič naredil. Izpadeš debil, bedak in nepismen. In potem, ko ti ona odgovori, naprej, kaj rada počneš? A imaš mogoče 5 minut časa? In tako, preko Instagrama lepo prideš do prve kave. In ko priješ na prvo kavo, ti veš o njej vse. Dober začetek. Lep primer. Lahko samo ti govoriš potem na te kavi. Skratka, tisti časi, ko smo se zunaj spoznavali na nekih družabnih večerih, to ne pije več vode. Zdaj moramo iti pa še eno zelo perjeto tema. Pa še ena stvar, no. Ki pa... Zarit je pa sem treba znati zagrabiti. Zarit je treba znati zagrabiti. Ta prijem je pa... Seveda je pomembno. Kako pa ti gledaš na ta waist to hip ratio, se pravi na ta na to razmerje pas boki, ne? Široki boki, ozek pas ali kaj drugega, ne? Ker ideali so se skozi čas kar precej spreminjali na tem področju, ne? Gledamo latojo, ne, ima to kar izrazito, to, te proporce, to razmerje kar oštro, ne, razdeljeno. Tvoja soproga niti ne, je kar idealna, ne, v tistih 90, 60, 90 merah, ne. Ampak, tudi latojo, mislim, vse bi probal. Dobiš za nagrado, 24,000 poljubčkov od latoje, dobiš za nagrado, ker si jo pravil izpit. Pravko. A sem naredil? Za univerzalnega ljubimca, absolutno. Upam, da sem koga kaj naučil, hvala lepa, gospod Šternan. Ja, to je pa to. Pa dam doktorat nazaj. Dam nazaj, da sem bil minister. Da sem bil dekan. Da sem pa univerzalen ljubimc. Tu pa največ. Hvala lepa, hvala Slovenija, gospod Šternan, za vse. Ja.